Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni, dobro večer in dobrodošli. Danes je čas za oddajo občine Kranjska Gora, zato v studiu ATM TV gostimo župana občine Kranjska Gora, Janeza Hrovata. Gospod Hrovat, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, Bojan, tep pa tudi vsem ostalim gledalcem in gledalkam. ATM televizijo, lahko mi kar Jani reče, so dobro pozdrav, ni treba, da kompliciral z Janezom, pa kar dejo. V redu, Jani, bova kar začela. Zdaj za nami je zimska sezona in pa seveda tudi začetni prvi meseci mandata. Ogromno dela imaš, ampak najprej greva k sejem. Najprej greva k sejem občinskega sveta, nekaj ste jih že imeli. Je mogoče kaj posebnega, da se izpostavi? Ja, imeli smo že 4 seje, vključno z ustanovno. Tudi že v svojem programu sem obljubil, da bom število sej zmanjšal. S tem zmanjšujemo tudi izdatke proračuna za ta namen. Vsi veste, da je to kar velik strošek. Občinske akte smo prilagodili temu, da lahko občinski svet deluje tudi z nekaj manj sejem, tako da mislim, da bo iz sedanjih 11 sej nekako 7 sej, 8 sej letno zadostovali za delovanje občinskega sveta občine Kranjska Gora. No pa greva najprej k problemom. Kot jara kača se vleče problem infrasporta. Te športne dvorane Vitranski je sicer prekrasna, ampak so pa problemi, ki jih recimo občani ne vidijo občani. Ja, najbolj si zasledil to na kakšni odsej, kjer smo to obravnavali najbolj že večkrat. Seveda ta infrašport ljudje poznajo kot upravitelj dvorane Vitranc. Dvorana Vitranc je bila narejena pred 6 leti z evropskimi sredstvi. Je velik prispevek k infrastrukturi Kranjske Gore, k turistični ponudbi. Je pa tudi velik breme za samo občino, gospodarstvo, posebej, če se ne odprav, če se ne upravlja tako, kot se z takim gospodarskim subjektom tudi upravlja. V preteklosti žal si je ta infrašport posledično zaradi slabega vodenja nabral 400 tisoč evrov minusa v bilancah in jaz sem z občinskim svetom aktivno pristopil k sanaciji teh minusov. Upajmo, da bomo to zadevo pokrili, da si bomo pač na samem delovanju dvorane dvignili obisk, tudi izboljšali ponudbo in da bo dvorana z leti postala nekaj v bistvu ena zadeva, ki bi lahko funkcionirala z pozitivno nulo. Vsi vemo, da taka zadeva, kot je ta dvorana, nekega plusa v globalu ne more prenašati, ampak ne bi se pa jaz strinjal, da more pa ravno tak minus prenašati, kot ga je zdaj. Še posebej, če si na tak način predstavljamo poslovanje, kot so si ga teli, ki so zadeve vodili pred mano. Jani, no, če so ravno že pri dvorani, pa greva zdaj še pred dvorano. Veliko se je dogajalo prav v tem mesecu, v mesecu marcu. Pravzaprav daleč največ, kar zadeva teh večjih dogodkov. Najprej, seveda glede na to, da si tudi po duši smučar, najprej k pokalu Vitranc. Kako si letos videl pokal Vitranc in pa seveda ta dogodek Kumax pred dvorano? V bistvu težko ločem sploh te dve prireditve, pokal Vitranc in zaključek svetovnega pokala v poletih v Planici, ker obe prireditvi sta za našo Kranjsko Goro resnično velik plus promocija, ki se v številkah finančno težko izraža, ker prav te dve prireditvi so ponesli ime naše občine, naših krajev v svet. In ta prireditev, ki je bila pred občinsko stavbo, prvo Kumax party za žrebanje štartnih številk pri pokalu Vitranc in kasneje tudi ta prireditev ob poletih v Planici,
sta bile obe dve zelo dobro obiskane, tudi na nivoju organizirane. Moram pa povedati, da mi je pa prav prireditev v tvojih Ratečah mogoče ostala kljub skromnim finančnim sredstvom, ki so bila potrebna za izvedbo lete in kljub pač drugi pač poziciji, da mi je bila v očeh meni tudi odlična in moram reči, da se lahko mer tudi za tem dvema parkrat dražjima prireditvama, tako da jaz sem ponosen na vse tri, ne samo na te dve pred halo Infrašporta. No, se ravno v Ratečah sem želel iti. To je bila tudi ena izmed tvojih obljub in si jo izpolnil vsaj zdaj za začetek, oziroma si pomagal pri tem, da so Rateče tudi dihale s Planico in pa, kot sva rekla, že te dve velike pridobitvi tudi tradicionalni. No, zdaj pa greva najprej seveda k novim pridobitvam. Jeseni si nastopil v župansko mesto in seveda jeseni je najbolj napeto, bliža se zimska sezona in že takoj ena res velika novost, ki je bila res dobro sprejeta alpska vasica. Mislim, alpska vasica kar naenkrat je zrasla v duši Kranjske Gore. Ja, pač po mojih poteh po svetu sem opazoval te turistične kraje, turistične destinacije, kako pač se razvijajo, kako ta novoletno zimski čas izkoristijo za promocijo svojih trgov, svojih teh najbolj obiskanih področji in v Kranjski Gori smo že kar nekaj let opazovali zadevo, ki je klavrno propadala ta naša tržnica na Vaškem trgu pred cerkvijo. Ideja mogoče ni bila čist samo moja. Veliko pač ideje je prišlo tudi z strani turističnega društva Kranjska Gora pa lokalnega gospodarstva, tako da smo skupaj z roko v roki pač z majhnimi sredstvi po mojem dosegli velik efekt. Ljudje so bili navdušeni na to alpsko vasico in jaz mislim, da je to tudi ta prava pot za razvoj naših krajev z majhnimi ličnimi stvarmi. Sestavljati mozaik dogodkov, mozaik turistične ponudbe, mozaik gospodarstva, mogoče kmetijstva in dolino nekako popeljati v eno novo zgodbo, z novim pridihom, z pridihom tega inovativnosti. Jaz mislim, da smo zdaj naredili prvi korak. No. Je pa pred nami kar nekaj stvari, ki se jih lotevamo. Tako na področju kmetijstva se kar aktivno ukvarjamo z lokalno oskrbo, z mogoče dopolnilnimi dejavnostmi na kmetijah, ki so v občini Kranjska Gora podhranjene. Sami veste, da imamo res malo oziroma skoraj nič kmečkih turizmov, da imamo pač te dopolnilne dejavnosti, kot so proizvodnja hrane na kmetijah, podhranjeno, da v občini Kranjska Gora nimamo enega predelovalca mestnih dobrot, da imamo kvečem enega ali dva uradna predelovalca mleka, se pravi sirarja, predelovalca mlečnih proizvodov, da nimamo praktično nobene proizvodnje povrtnin, vrtnin, zelenjave, razen z izjemo nekaj nadovjem, kjer se nekaj začenjajo ljudje matrati in ki jim tudi stojimo ob strani. Tako da mislim, da je veliko stvari, so pa tudi seveda te turistična ponudba, so gospodarstvo, ki je pač v Kranjski Gori zapostavljeno in mislim, da bomo dali vse od sebe, da se to v naslednjih letih obrne na bolje. Imamo nekaj projektov že predvidenih za letos, pa pol tudi za naslednje obdobje.
No, Jani, zdaj pa greva k, bomo rekli, vlečnemu konju Kranjske Gore in to je turizem. Prva zimska sezona, kot župan, kako si videl turizem, v bistvu dogajanje v turizmu v letošnji sezoni? Ja, letos je bila ena taka povprečna turistična sezona z, bi rekel, s čudovitim zaključkom, prav s tem dvema prireditvama, Planica in svetovni pokal v smučanju. Mislim, da sta postavila piko na i, da je pač kljub vsemu ta izpad v decembrskemu in novoletnemu času ostal v blagajnah turističnih ponudnikov, ampak kljub vsemu smo z malo boljšim zaključkom nekako to vrzel pokrpali in mislim, da je kar ena taka povprečna sezona za nami. Upam, da je tudi glede same prometne ureditve v Kranjsko-Gori letos situacija majhen izboljšana. Že predhodniki so pač to modro cono, ki so jo pač uvedli v samem centru pri trgovini Mercator in pri spodnjem TGC-ju nekako razbremenili ta parkiranje, ki se je pojavljal za te ljudi, ki pridejo v trgovine in zdaj ta dvourna parkirna cona, plava cona je mislim, da odslužila svoje, da je upravičila obstoj in tudi naša medobčinska redarska služba skupaj z policijo Kranjska Gora je letošnjo zimo kar aktivno pristopila na en drug način k tem reševanju prometnih špic v vikendih in mislim, da so kar uspešno zadevo reševali. Pojavil se je problem pač teh listkov, ki so jih redarji malo bolj aktivno nameščali za vetrobranska stekla, za napačno parkiranje. Jaz mislim, da moramo več delati na obveščanju, pa manj na kaznovanju, ker kaznovanje lahko pač vpliva tudi dvorezno in lahko dobiš tudi v bistvu kontraefekt. Tako da v globalu smo pa zelo zadovoljni z to sezono. No, ravno v teh dneh se končuje tudi sezona smučanja. Spet seveda odlično delo kranjskogorskih žičničarjev. Ja, kranjskogorski žičničarji so pač kar, bi rekel, znani po tem, da se že v prvem mrazu učinkovito lotijo izdelave snega in da s tem, ko smo v tej Alpski dolini, posebej na temperaturah se nam to pozna, lahko izdelajo že zelo zgodaj zadostne količine, tako da kljub nizki višini, ki smo na 800 metrov, se lahko kar kosamo z precej višjimi centri in pač to našo sezono raztegnemo vsaj na 100 dni, toliko kar mednarodne agencije, te turistične, tudi zahtevajo v svojih garancijah za goste. No, zdaj pa seveda še k drugemu delu oziroma drugemu področju dela kot župana. Ogromno sprejemov je bilo decembra, novoletnih zabav. Si uspel iti na vse? Ja, v bistvu prvo leto je res najbolj najtežje. Vsi si želijo prav župana in kljub temu, da sem se izjemno angažiral, verjetno nisem pač uspel obiskati prav vseh. Jaz sem pač samo enkrat na dan isto uro lahko na enem mestu in imamo čez 60 društev, 60 občnih zborov, zraven tega še toliko in toliko prireditev in veste, da pač res vseh žal nisem obiskal, ampak obljubljam pa vsem, da tiste, ki nisem letos, bom naslednje leto ali pa mogoče čez 2 leto v glavnem
pomatral se bom, da bom čisto vse društvo in čisto vse naše pač občane obiskal v tem mojem mandatu. No, Jani, zdaj sva že proti koncu najnega kremljanja, načrti še ostajajo, ampak mogoče bi želel še kaj izpostaviti v teh prvih mesecih. Kaj recimo, kar ti je bilo v redu kot župan oziroma kakšne tudi slabe stvari? Ja, lejte, županstvo sem si predstavljal kot pač poslanstvo. Jaz mislim, da je res biti župan občine Kranjska Gora oziroma občine, kot je Kranjska Gora, velika čast. In mislim, da je ta moja odločitev, da sem se odločil delovati kot nepoklicen župan, edina pravilna. Mislim, da župani takih občin morajo biti to častno, ker to, da bi čakal tam na svoj oseben dohodek in da bi si reševal svojo eksistenco, mislim, da ni v redu, da moraš delovati to za v bistvu dobrobit kraja iz notranjih vzgibov zaradi drugih okoliščin kot zaradi finančnih potreb. No, Jani, zdaj pa konec zimske sezone, bliža se pomlad, poletje, Kranjska Gora tudi pomladi, poleti, jeseni znana po svojih enkratnih poteh, po gorah, po hribih, po vsem, kar Kranjska Gora seveda za okolico ponuja. Načrtov je še ogromno, verjetno. Ja, prišel sem z gospodarstva. Tam, če si finančno neodvisen, če sredstva so, lahko precej hitrejš projekte, svoje sanje, vizije izpelješ. Tukaj so pač birokratske in razno razne druge prepreke, ki se jim kot župan ne moreš izogniti. In pač tukaj je res mogoče čas od ideje do izvedbe nekoliko daljši, ampak jaz nisem zgubil upanja, jaz ideje, sanje, vizije imam. Jaz verjamem, da jih bomo skupaj z občani, ki verjamejo v občino, ki verjamejo v razvoj naših krajev, skupaj uresničili. Že letošnjo spomlad, zdaj le se bomo skupaj potrudili na očiščevalnih akcijah, kjer bomo pač poskrbeli za urejenost naših krajev, kjer bomo že s tem, da smo uredili naše konce, turistom pokazali in obiskovalcem seveda pokazali, da nam ni vseeno, kako naša dolina zgleda. Jaz vse občane vabim, da se nam pridružijo na akcijah. Pač te obvestila bomo objavljali v naši reviji Zgornje Savce, tudi na televiziji ATM in v drugih glasilah, pa tudi, da se pol aktivno vključijo v samo delovanje občine, da svoje dobre ideje prenesejo name, mogoče na občinske službe in da povejo, kaj je žul, da pa tudi seveda bi zelo rad videl, če se lotimo projektov, da pristopijo, da pomagajo, da dajo svoje pobude, da v področjih, kjer bomo izvajali zadeve, ki se bo pač gradile te nove zgodbe, da aktivno pristopijo zraven. No, Jani, pri koncu oddaje sva bi želel še kaj dodati, verjetno, seveda najprej ene vesele velikonočne praznike. Tako, hvala Bojan, tudi jaz bi želel vsem eno lepo velikonočno obdobje. Želel bi tudi vse naše občane upozoriti, da 8. maja pripravljamo osrednjo proslavo z društvom za ohranjanje vrednot narodno-osvobodilne borbe na trgu pred cerkvijo ob 70. obletnici osvoboditve izpod fašizma in 70-letnici konca druge svetovne vojne. Takrat bo
občinska prireditev, kjer bodo sodelovali otroci iz naših šol in pač naši kulturniki od Mojstrane do Rateč. In ob tej priliki bi jih toplo, bi občane toplo povabil na to prireditev. Seveda pa bi vam zaželil srečno in uspešno pač letošnjo pomlad. Jaz upam, da se vidimo v naslednji oddaji še pred poletjem. Hvala. Hvala lepa za vse in pa seveda veliko uspeha in pa seveda vse dobro želimo tudi mi. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, za nami je občinska oddaja občine Kranjska Gora. Naš gost je bil župan občine Kranjska Gora, Jani Hrovat. Lepo se imejte in nasvidenje prihodnjič.